Po vsej Primorski se že vrstijo številna martinovanja. Mnogi organizatorji se trudijo, da bi prireditve obarvali kulinarično, športno in celo dobrodelno. Žal pa je ta tradicionalni praznik vina za nekatere še vedno le izgovor za prekomerno pitje. Zato je na mesto opozorilo, da za volan sodijo le tisti, ki niso pregloboko pogledali v kozarec. Z nami je pomočnik komandirja s postaje prometne policije Koper Diego Bertok. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Torej, kaj ugotavljate, koliko nesreč je tistih, ki jim botruje alkohol? Torej, po naših statističnih podatkih je približno 10% voznikov, ki povzročijo prometno nesrečo, tudi pod vplivom alkohola. Zaskrbljujoče pa je to, da se ta odstotek bistveno poveča, kadar gre za hude prometne nesreče. Tako je vsak tretji voznik, ki povzroči hudo prometno nesrečo, tudi pod vplivom alkohola. Se ta trend povišuje ali znižuje? Ta trend se v zadnjih letih ne spreminja in je konstanten. Torej, ne povečuje, ne zmanjšuje. Kakšna kazen doleti voznika, ki je pod vplivom alkohola in seveda sedi za volanom? Torej, kazen je odvisna od stopnje alkohola v organizmu. Za manjše stopnje policist na kraju izreče globo. Ta globa gre od 300 pa do 900 evrov in stransko sankcijo kazenskih točk od 4 do 16. Pri večjih koncentracijah, torej nad 0,52, pa takemu vozniku na kraju takoj odzamemo vozniško dovoljenje in ga predlagamo v postopek pristojnemu sodišču, kjer mu tudi izrečejo globo najmanj 1200 evrov in pa prenehanje veljavnosti vozniškega dovoljenja. Je naša zakonodaja, kar se tega tiče, na tem področju dovolj stroga ali je bolj kot ne mila? Naša zakonodaja je precej stroga na tem področju. Kako razširjena je vožnja pod vplivom alkohola med mladimi? Kaj opažate? Torej, ne opažamo, da bi mladi bistveno izstopali, vendar je problem pri mladih, da je njihova neizkušenost in neznanje, kadar so pod vplivom alkohola, to še potencirano. A kdo so tisti vozniki, ki jih največkrat zalotite pijane? So to starejši, so to recimo povratniki? Torej, kakšne posebne statistike na tem področju ne vodimo, vendar pa mislim, da po starosti ne izstopa nobena kategorija voznikov. Kakšen vpliv ima potem alkohol na voznika, recimo za tistega, ki se usede za volan, pa se čuti recimo sposobnega, vendar za vožnjo ni primeren? Torej, alkohol zmanjšuje sposobnost upravljanja z vozilom, tak voznik kasneje zavira, kasneje opaža neke stvari. Alkohol je tudi problem v tem, da tak voznik ne more zaznati problema oziroma situaciji, ki jo na cesti sreča, in to je tista nevarnost pri alkoholu. Boste med martinovanjem izvajali poostren nadzor? Da, policisti bomo v tem času še posebej prisotni na cestah in izvajali poostrene nadzore, tako da nas vozniki lahko v večji meri pričakujejo v različnih časovnih obdobjih in na različnih krajih. Poleg tega bomo pa izvajali tudi nadzor nad izvajanjem določb zakona o omejevanju porabe alkohola v gostinskih lokalih in na prireditvenih prostorih. Najlepša hvala za pogovor in srečno. Hvala lepa tudi vam.